Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v seriji poletnih pogovorov na BK TV v čudovitem ambientu Štajerske Sivke. No in danes je z mano gostja, gre za nekdanjo oziroma za novo izvoljeno evropsko poslanko Zalo Tomašič. Dobrodošli v naši družbi in dobrodošli v tem čudovitem ambientu. Dobar dan, najlepša hvala za povabilo. Ja, ste slovenska evropska poslanka in najmlajša slovenska evropska poslanka, tako tudi vas na nek način naslavlja. Pravzaprav pa, če nekako začnemo, lahko nekako bolj osebno, profesionalno. Zdaj, ko ste v tem dobrem mesecu dni, torej nekako, kako bi rekla, življenja v Bruslju in pa Strasburgu, pravzaprav, kaj se je od konca kampanje oziroma od tega dne, ko ste postali evropska poslanka, za vas spremenilo? Kdo je zdaj Zala Tomašič? Je kaj drugače? Ja, največ se je spremenilo ravno moje življenje v tem smislu, da zdaj potujem. Praktično vsak teden sem bila ali v Bruslju ali v Strasburgu. Sem mislim, da v tem mesecu z letalom prepotovala več kot prej, ne vem, v 2 letih skupaj. Tako da to je ena od stvari, se ne pritožujem, sem zelo veliko delala za to in se trudila, da sem prišla do te funkcije. Tako da sem se tudi že navadila, ampak no, to obiski Brnika pa potem bruseljskega letališča, to je novost, ki se bo tudi nadaljevala v septembru, ker jaz si želim biti zelo povezana s Slovenijo, tudi živela bom v Sloveniji, pa v Bruselj pa v Strasbourg potovala takrat, ko se to rabi. Tako zelo odločno ste zdaj rekli, živela bom v Sloveniji. Ne? Glede na to, da ste diplomirali oziroma svoje izobraževanje in pa seveda znanje pridobivali v tujini, v ZDA in pa tudi v Londonu. Pravzaprav, zakaj vas je torej, kaj vas je znova poneslo v Slovenijo in tukaj ostajate? Ja, res je. Jaz sem tudi priznala, da ker sem bila mlajša, sem bila odločena živeti v tujini in se tudi nisem imela namena vrniti. Posebej se spomnim, ker sem končala škofijsko gimnazijo v Ljubljani in se potem, moj prvi dan študija je bil prvi dan v ZDA. Se preselila tam, da sem imela tudi mogoče nekako malo naivno predstavo o Združenih državah Amerike. Potem pa, ker sem bila tam, sem doživela mogoče, kaj pomeni življenje na drugem kontinentu, v drugi državi. Imela sem se zelo fajn, ne bi narobe razumeti, bi ponovila še enkrat to svojo študijsko izkušnjo. Ampak se mi zdi, da šele, ker si v tujini, se zaveš, kaj pomeni domovina, se zaveš, kaj imamo v Sloveniji. Pa ne govorim samo o lepotih Slovenije, seveda posebej z Belgijo se glede tega ne moreš primerjati. Ampak tudi naš sistem, veliko stvari je, ki se seveda lahko izboljša, ki bi se dalo izboljšati, na čemer tudi jaz nameravam delati, ampak sama po sebi imamo pa tudi toliko dobrih stvari tukaj, ki jih druge države nimajo. In meni je no, ravno ta tujina dala vpogled, da zdaj še bolj cenim Slovenijo. Poleg tega pa tudi se mi zdi, no, da 8 let stran od družine je kar veliko, čeprav v 21. stoletju je to lažje, no, kot si predstavljam, ampak, da je bilo kdaj prej. Ampak vendar le, brez staršev, ne, na nek način zelo mlad, še ne veden, če lahko temu tako rečemo, na rekovajih, recimo, a vam je to tudi preneslo na nek način bolj trdo kožo? Definitivno, pa predvsem veliko samostojnosti. Ker, kaj se sam znajdeš v neki drugi državi, posebej, če je ta na drugem kontinentu, ko veš, da tvoji starši ne morejo priti do tebe, ne vem, v roku 24 ur, ti da neko samostojnost, da se sam zmeniš stvari, da sam poskrbiš sam zase. Tako da, jaz zelo podpiram, no, da mladi grejo nekam, če ne drugega, na izmenjavo, da se naučijo te samostojnosti, ker se mi zdi, da mladi v Sloveniji kar dolgo časa ostajajo pri svojih starših. Seveda pa zelo podpiram tudi to, da potem pridemo nazaj, pa da znanje, ki smo ga pridobili v tujini, prinesemo v Slovenijo. Bom pa tukaj povedala še zanimivost, jaz sem 2 sestri, tako da moja srednja sestra, jaz sem najstarejša, pa živi na Nizozemskem v Hagu, tako da mi je zelo fajn, zdaj, ko bom jaz večkrat v Bruslju, ker je do Haga sta slabi 2 urci, tako da mi je lažje zdaj, no, ko grem nazaj v Belgijo, ker en majčkan del družine je tudi, je tudi v tem delu Evrope. Sicer pa, če se še nekako torej dotaknemo vaših teh prvih dni v Bruslju in v Strasburgu, v Bruslju ste morali bojda večkrat tudi pojasniti, da niste asistentka, ampak poslanka. Kako ste se spopadali s tem? Ja, res je. Na začetku, ko prideš,
v Bruselj, moj prvi dan kot evropska poslanka tam, je bil pripravljena neka taka welcome village, se je rekel, neka pač vas dobesedno, ki si šel iz ene točke do druge, pa urejo birokratične zadeve. In samo poslanci so lahko šli noter. In tako je bil problem na začetku, ker mene niso spustili noter tisti zaposleni in je razlagali, da moram pripeljati svojega poslanca ali poslanko. Potem je bilo njim bolj, so se slabo počutili, ko so ugotovili, da sem jaz poslanka, ampak potem tudi na vsaki točki sem znova razlagala, no, da sem jaz poslanka in asistentka. Ampak me niti ni toliko zmotil, ker mislim, da v tistem prvih tednih je bil še nek ta, no tudi zdaj je, no, zelo tak naval navdušenja, da se je to res zgodilo, tako da ni bilo problema, so pa vsi zelo prijazni, da smo se naredili. Me je presenetila količina birokratičnih stvari pa administracije, ki je bilo treba urediti. Zdaj pa lahko rečem po dobrem mesecu, da imam sestavljeno ekipo, imamo pisarne. In je toliko lažje. Ja, bomo v prihodnjih tednih, no, objavila tudi pisarne, pa turo Evropskega parlamenta. Za zanimivost lahko že zdaj povem, da v Evropskem parlamentu v Bruslu je tudi kozmetični salon, frizer, čistilnica, supermarket, pošta. To so stvari, ki jih nisem pričakovala, da jih bom našla v parlamentu, pa so. Je pa zdaj veliko lažje, ker imamo pa tudi pisarne, ker tisti prvi par dnevi, ko sem bila gor, sem med sestanki ali pa med stvarmi, ki sem jih urejala, nisem imela nikamor za odložiti svojih stvari. Zdaj pa slovenska delegacija dobila zelo lepe pisarne v Bruslu, celo v 14. nastropju, tako da imam tak lep razgled na celotni Brusel, tako da je fajno. Ste mlada predstavnica, ampak ne najmlajša, ne? Kolikor mi je znano še vaš, torej, evropski poslanec, kolega, mislim, da iz Cipra prihaja 24 let, šteje. Ja, mislim, ne vem točno, skjer je države, prav najmlajši, ampak ja, je nekdo, se mi zdi, da je letnik 2001. Tako da je. Bom rekla, da v Evropskem parlamentu sem ugotovila, da zdaj za mlade poslance se štejemo vsi pod 40, ampak tisti, ki nas je pa pod 30, bi pa rekla, no, da nas je okoli 10, 15, kaj takega. Tako da smo se tudi nekako našli. Je bil pa izvoljen tudi nekdo iz Cipra, ki je, mislim, da eno leto mlajši kot jaz, ki je pa bil izvoljen kot YouTuber. Se je podal v to brez podpore kakršnekoli stranke, nikoli ni bil v politiki, bil je pa uspešen influencer in YouTuber, tako da sem ga že večkrat zasledila, kako je snemil tudi zdaj vse za na TikTok, na YouTube, in on tudi, karkoli smo imeli do zdaj glasovanja, se je odločil tako, da je to dal kot anketo na TikTok in so potem vsi njegovi sledilci odgovorili in potem je tako glasoval. Tako da to je tudi en zanimiv pristop k temu, da je nekdo postal evropski poslanec. Ja, zagotovo gre za pomembno obdobje, tudi veliko dela vas čaka, trdega, ne nazadnje. V času kampanje ste si zadali določene cilje in izzive, pa vendar le, kaj je tisto konkretno, za kaj se boste zazemali? Ne nazadnje tudi za mlade, vemo, da politika za mlade pač na nek način ni mikavna oziroma se na nek način smo postali morda malo pasivni tudi mladi, kar zadeva, da se odločamo vstopiti v politiko. Pravzaprav, kaj je tisto, kar je vas nagovorilo, kdaj ste se prvič pogledali z njo in seveda morda, da nekoga malo spodbudite, ne, kaj bi mu svetovali. Ja, eden od mojih ciljev, vsebinske pa to mislim, da sem velikrat v času kampanje govorila, ampak tak moj osebni cilj, ki si res želim doseči, je to, da pokažem, da mladi spadamo v politiko, da nismo samo neka interesna skupina, ker velikokrat politiki govorijo, rabimo poskrbeti za mlade. Podobno je, se mi zdi, tudi velikokrat z upokojenci, da se reče, to pa to je treba narediti, kakor da nekaj obkljukaš, ne? da si naredil za njih. Tako da jaz pa hočem pokazati, da smo aktivni udeleženci, pa tudi navduša čim več mladih, da se podajo na to pot. Moja osebna pot se je začela, se mi zdi, no, že od majhnega. Prihajam pod iskrivnost. Tisti, ki poznajo mojo družino, da je bolj politično usmerjena. Tudi moj oče je bil vedno zelo politično aktiven na tak ali drugačen način.
Tako da sem s tem odraščala. Vsako družinsko kosilo je bilo govora o tem, kaj se dogaja. Tako da mi ni bilo tuje, čeprav me takrat, no seveda, ki si 5-6 let star, te niti ne zanima, ampak samo slišiš odrasle pri kosilu. Zanimivo je tudi, da tako, če pogledam mojo širšo družino, niso čisto vsi na strani SDS, tako da je bilo večkrat na kakšnih širših družinskih srečanjih tudi zanimivo, ker so bili kakšni kakšna nesoglasja v tem, kaj je prav, kaj je narobe. Ampak jaz bi pa rekla, no, da se spomnim tako moja prva aktivna želja, da bi bila pa jaz v politiki, je bila v osnovni šoli, ko sem se odločila, da bom predsednica države. In se spomnim, da smo mogli, mislim, da v 6. ali 7. razredu napisati en esej o tem, kaj bomo počeli, ko bomo veliki. In moj cel esej je bil v tem, da bom jaz predsednica države. Tako da pol je tisto seveda malo šlo, je prišla gimnazija, nisem točno vedela vmes, seveda pač govoriš o drugih poklicih, ampak nekako me je vedno vlekalo v to politično smer, vedno mi je bilo zanimivo in sem tudi pri 16. ali 17. vstopila v stranko, nisem bila še polnoletna, tako da je mogel moj oče podpisati prijavnico. Potem pa, ko sem šla v Ameriko, je pa sistem šolanja tam mečkeno drugačen in jaz sem se odločila za Liberal Arts College, kjer si lahko zbiral mečkeno bolj na široko, kaj si želiš, nisi se rabil tako hitro osredotočiti, kot se mogoče pri nam. Jaz sem seveda takoj vzela predavanja povezana s politiko, ampak sem res začutila pol temno, kaj to pomeni, pa tudi v Ameriki je pristop državljanov do politike drugačen. Tam se res vsak vključi v to, se kdorkoli gleda ameriške filme, vidi na zelenicah, a ne, da tam glasujejo vse že za šerife, a ne, in vsak se bo izpostavil, bo povedal, za koga navija, so zelo vključeni in meni je bil ta del Amerike zelo všeč, pa sem pa dobila še priložnost, da sem delala pa v senatu pripravništvo, tam se mi je pa sploh odprl cel svet, ne, ker sem se počutila, da sem se znašla v neki Netflixovi seriji, tam House of Cards, da sem jaz stopala po senatu, tudi po tistem, ker smo lahko samo zaposleni prišli noter, je bila taka čist neverjetna izkušnja, da vidiš za zaprtimi vrati, kaj se dogaja in to ne samo tako na nekem nižjem nivoju, ampak prav v osrčju ameriške demokracije. Ne? Takrat je bil Trump tudi predsednik in ko si videl, ne, kako so se odzivali na to, kar je bilo. Enkrat smo imeli izkušnjo, da so eni s pištolami udarali v senat, isto je bilo kar strašljivo. No, ampak da ne bom zdaj šla v te negativne stvari, no, se mi zdi, da tisto mi je res odprl vrata. Pol je pa naprej samo sem nadgrajevala na tem in vedno bolj postala vključena v stranko. So pa politične stranke, da povem sam še to, preden končam, niso nek bav-bav. Jaz lahko govorim, no, za SDS, z veseljem sprejmemo kogarkoli, ga zanimamo, imamo aktiven podmladek, ga predstavimo vsem, nisi v tej politični poti sam, če se pridružiš, no, katerikoli stranki, so tam ljudje, da te pomagajo, da te vodijo čez ta proces, da če se odločiš, da bi kandidiral, te ne vržejo kar v to, ali pa ja, da si sam. Tako da pač res tukaj ni nobene skrbi, vem, da je težko, kaj začenjaš, ampak povsodno so ljudje, ki si želijo nekaj dobrega narediti za Slovenijo, tako da upam, no. Kaj pa vaši cilji za dolgi rok? Torej, zdaj zagotovo torej v Evropskem parlamentu, torej izpolnjevanje funkcije evropske poslanke, pa vendar lepo, so tudi ambicije za naprej usmerjene v politiko? Trenutno... Morda že kakšni konkretni cilji? Nisem, trenutno hočem ta mandat čim bolj oddelati, hočem približati evropsko politiko ljudem, zaradi tega, ker ogromno zakonodaje se sprejme ravno na evropski ravni, ki vpliva na nas. Se mi zdi, da Slovenci vseeno bolj spremljamo samo nacionalno politiko, na ta del evropski malo pozabimo. Tako da to je za dolgoročno politiko, ja, jaz hočem ostati v temu definitivno, zato sem se tudi toliko trudila zdaj, da sem izvoljena. Konkretni cilji bomo videli, kaj me bo podpeljala, ampak zaenkrat je to, no, se čutim kar, da sem se našla v tem poklicu, pa sem zelo vesela, da so ljudje prepoznali to mojo strast, pa me izvolili na ta položaj.
Kako pa se sicer spopadate z vsakodnevnim stresom? Vam morda delo v Evropskem parlamentu verjetno nekako zahteva vašo prisotnost od jutra do večera. Morda malo, da nam upišete vaš delovnik. Zdaj sicer ste res na počitnicah, tudi ne, kar zadeva Evropskega parlamenta, ampak vendarle, ne. Kako se spopadate? Kaj so vaši hobi? S čim premagujete pač ta vsakodneven stres in rutino tega? Moram reči, da če sem preživela kampanjo, mislim, da bom tudi mandat, ker ravno kampanja je bila tista najbolj naporna, ne, od jutra do večera, pa seveda potem strah pred volitvami je tudi prispeval svoje. Zaenkrat je bilo v parlamentu še dokaj mirno, ker se prav to zakonodajno delo še ni začelo, ker zdaj so bile vzpostavitve odborov parlamenta, ne, izvolitev predsednice komisije, parlamenta, podpredsednikov parlamenta, odborov in tako naprej. Drugače za moj prosti čas pa zdaj, imam jaz zelo rada šport. Tudi, ko sem bila mehna, sem jaz vse skupaj 15 let trenirala plavanje. Zdaj bazena se kar izogibam, priznam, se mi zdi, da je to veliko plavalcev. Se ti mogoče malo upred, ko da kakšno morje je bolj prijetno v potapljanje. Drugače pa vseeno se trudim biti aktivna, rada tečem, tako da sem ravno danes razmišljala, da grem na Ljubljanski maraton in zdaj za to leto teč 10 kilometrov, naslednje leto pa natrenira, tako da mi uspe celoten maraton. Se mi zdi, da potem tudi šport fajn, ker te fizično malo utrudi, pa malo na druge stvari razmišljaš. Drugače pa moderni plesi so mi všeč, v tem sem se zdaj našla, pa zdeleno, kot ste omenila, so počitnice, tako da sem se odločila še enkrat od začetka prebrati vse knjige Harryja Potterja, ker sem velika oboževalka, tako da se jih trudim vsako leto. Imate pa tudi izpit za orožje? Ja, izpit za varno rokovanje z orožjem. Zdaj moj cilj je, ker rabim še zdravniški pregled, pa še od članice moram v strelsko društvo, da to zdaj le v naslednjih tednih naredim, potem pa tudi rekreativno streljanje. Tako da se veselim, ker ima isto, na istem postopku, no, isto je naredil ta izpit, še moj fant, pa moj oče tudi. Tako da, kdaj tudi, no, mislim, da če me bo kaj razjezdilo, da greš pa se sprostiš tudi na ta način, seveda na varen, legalen način, v tem, kjer je to dovoljeno. V enem izmed medijev sem prebrala, da bi Evropo obranili kar na način z orožjem. Kaj ste konkretno mislili? Tega pa jaz nisem nikoli rekla. Jaz sem samo na story takrat objavila, da pa sem naredila ta izpit. Drugače jaz ga priporočam tistih, ki jih to zanima. To je rekreativno streljanje, športno streljanje, ni nič z obrambo, tudi zelo stroga pravila so, ne moreš ti s pištolo kar hoditi okoli. Drugače pa, kar se pa tiče obrambne politike, pa mislim, da bo to en velik zalogaj tudi za nas evropske poslance v tem mandatu, pa upam, da bo tudi naša vlada začela bolj resno jemati našo varnost. Zagotovo, veliko se govori tudi o kibernetiki, nasploh o varnosti, ne nazadnje, kje smo na tej točki, kako varne se lahko počutimo v Sloveniji in seveda, zakaj konkretno se boste na tej stopnji zauzemali? Jaz mislim, da glede kibernetske varnosti lahko Slovenija in tudi Evropa naredi še več, kot je. Moramo razumeti, da se je način, nočem reči vojne, ampak borbe mogoče tudi spremenil od pred par stoletij nazaj, ko je bila res ta sila, tista glavna stvar. Zdaj so informacije moč, naši osebni podatki so moč. Nekaj je čisto tako, kar vemo, da v Sloveniji imamo kar pogosto te kibernetske napade. Če se ne motim, ravno prejšen teden je bil Windows napaden po celi Evropi. Tako da tukaj moramo delati več. Predvsem moramo tudi več delati s tem, da ozavestimo ljudi. Ker jaz sem o tem delala tudi na magistersko nalogo, kako se uporabljajo tudi naši podatki. Glede Evropske unije je tukaj fajn, ker imamo GDPR, pa predvsem večjo zaščito podatkov kot v nekaterih drugih državah. Ampak se mi zdi, da ljudje sami po sebi prostovoljno
to dajemo. Da sploh ne rabimo nekdo, da nam sheka telefon, ampak zato, da boš na Instagramu ali pa na TikToku uporabil nek filter, ne, da vidiš, kako bo zgledal čez 50 let, se bo strinjal z vsem. Ali pa se verjetno sami veste, ali pa kjerkoli gledalec, da ko dobimo nov telefon ali pa računalnik, se strinja s pogoji uporabe, brez da bi jih prebral, pa tam noter lahko piše Bog ve kaj, ne. Tako da mislim, da rabimo več narediti v tej smeri. Nekaj je čista kibernetska varnost, nekaj je pa to zaveščanje potrošnikov. Tako da jaz hočem več o tem govoriti. Pa še ena stvar, ki pa tudi hočem, da se več izpostavlja, pa tudi to nasilje na spletu, kar se dogaja potem razširjenost otroške pornografije, kaj na žalost socialnimi omrežji velikrat tudi čist nezavedno, ko se objavljajo kakšne slike majhnih otrok, ne, se potem najdejo cele zbirke tega. Tako da tukaj je veliko dela, so zelo take težke, žalostne zgodbe, ampak to je tudi nekaj, no, na čemer hočem jaz delati. Pa morda še, ker smo tik pred koncem, nekoliko, kako bi rekla, sproščen zaključek tudi. Kam se boste podali med poletjem? Kako ga boste preživeli in napolnili svoje baterije? Ja, čisto iskreno, zdaj sem rekla, koliko sem potovala z avionom, tako da nikamor z avionom. Avgusta bom kar nekaj časa preživela na Bledu, pa potem za kakšen krajši oddih na hrvaški obali. Tako da se zelo veselim tega. Predvsem si želim, da bo sproščujoče, da se mi nikamor ne bo mudilo, da bom imela čas zase, za svojo družino, prijatelje. Tudi mislim, no lahko pa še povem, mislim, da ne bo jezna, se pa zdaj avgusta tudi poroči moja sestra, tako da se vsi pripravljamo na to poroko, cela družina, tako da to bo tudi en zelo lep dogodek za našo družino v poletju. Še to, torej, kakšni so pa konkretni cilji za naprej, ne samo pač na profesionalni, politični pot, ampak tudi v zasebnem življenju, recimo, česa se želite, ki se vidite čez 10 let? Ja, jaz upam, no, glede politike, da uspremo spraviti Slovenijo in pa Evropo nazaj v normalnost. Čist glede zasebnih ciljev, si pa tudi jaz želim, no, v roku 10 let ustvariti svojo družino, tako da upam, no, ko bo imela naslednjič intervju, da bomo lahko tudi o tem več govorili. Imate morda še kakšnega političnega vzornika ali vzornico, ki vas je na tej poti še posebej na nek način motivirala, če lahko temu tako rečem? Ja, jaz moram reči, kar se tiče Slovenije, je seveda bil meni velik mentor Janez Janša, predsednik naše stranke, ki mi je tudi dal priložnost za kandidaturo in tudi pustil precej proste roke pri moji kampanji. Se je verjetno opazilo, da je potekala na malo drugačen način kot kampanje ostalih strank in kandidatov. Tako da to cenim, ker tudi mislim, da je politik z največ izkušnjami v Sloveniji. Tako drugače so pa seveda te, niso bili pravzaprav mogoče toliko politike, ampak kakšni moji profesori iz faksa, ki se niso sami odločili na politično pot, ampak so pa vedno bili aktivni v temu noter, so mi dajali veliko dobrih nasvetov, tako da, no, sem zelo hvaležna. En zelo velik mentor mi je bil tudi moj oče, čeprav ni sam aktiven politik. Bom pa, no, tukaj še tako izpostavila, da tudi brez podpore mojega fanta pa moje mame bi bilo zelo težko vse skupaj speljati. Je pa eden moj ciljev, če ob tem zaključujem, pa ravno to, da ohranim ta pač realen stik z ljudmi, realen stik s Slovenijo, realen stik z življenjem nekega povprečnega državljana, ker se mi zdi, da ravno to je naloga poslanca, da zastopaš v Evropskem parlamentu Slovenijo in pa ljudi, da se ne zgubiš v tem bruseljskem mehurčku, da ne zgubiš stika z realnostjo, pa tudi to so me po Ameriki naučili, da najbolj je važen ta osebni pristop, ker ti kot politik predstavljaš voljo ljudstva. In tudi vsake volitve, vsaj v pravi demokraciji, so nekako pokazatelja, se ljudje s tabo strinjajo ali ne, tako da mislim, da včasih politiki kakšni postanejo nekaj preveč arogantni zaradi funkcije, ampak jaz hočem ostati to zavedanje, da je ta funkcija meni dana od ljudi in da jaz delam za ljudi. Tako da to je
Za zaključek mogoče. No. Sicer pa ostajate tudi aktivni na socialnih omrežjih, tudi iz Bruslja. Pravzaprav za to skrbite sami ali imate koga, ki vam pomaga. In seveda, koliko, na nek način, koliko se vam zdi to pomembno, da, se pravi, da tudi preko socialnih omrežjih sporočate delo in kakšne so tudi v tej smeri aktivnosti. Vemo, da ste tudi sicer voditeljica na televiziji, pač kako boste vse skupaj uskladili z temi aktivnostmi, ki ste jih torej še počeli pred nastopom funkcije evropske poslanke? Glede socialnih omrežij je nekako, bom rekla, mečkan deljeno. Imam ekipo, ki mu pomaga, ko sem na kakšnem dogodku, ko je bil zdaj, naprimer, srečanje odborov v Bovcu, seveda se jaz trudim biti z ljudmi, govoriti z ljudmi, ne morem hkrati še snemati in slikati. Tako da imam zelo fajn ekipo, ki skrbi, da je vse zelo ažurno objavljeno. Potem en del je seveda tiste mečkam bolj osebne stvari, ki jih jaz razkrijem, jih sama pa snamem. Tako da mislim, da je tukaj dobro sodelovanje, no. Obojga. Zdi se mi zelo pomembno, se mi zdi, da socialna omrežja so tudi neka ta ravno priložnost, da ostaneš povezan z volivci, lahko imaš ta direkten stik z njimi. Tako da jaz se res trudim na čisto vsako sporočilo, ki ga dobim, na katero koli socialno omrežje odgovoriti. Zato, ker velikrat tudi ljudje napišejo čisto, kaj jih moti, kaj je, kaj si želijo. Pa se mi zdi pomembno, no, to prebrati, pa si vzeti čas. Tako da jaz povabim vse gledalce, da stopijo v stik z mano. Tudi, če ne odgovorim takoj, ker je tega veliko, no, se trudim na vsako sporočilo odgovoriti. Pa no, bomo to nadaljevali tudi naprej. So pa socialna omrežja res taka priložnost za to, da lahko jaz tudi iz prve roke povem informacije, ki se zgodijo. Kar se pa tiče oddaje Signal, zdaj sem jo vodila leto in pol, bom jo še naprej vodila od septembra oziroma od jeseni naprej, samo da bom mečken v drugačnem formatu, bo Signal iz Brusla in se bo imela vsak teden nekega gosta iz evropske politike, s katerim bova predebatirala neko temo, ker se mi zdi, no, da smo Slovenci mogoče premalo ozaveščeni o tem, kar se dogaja v evropski politiki ali pa na evropski ravni ali pa v tujini na splošno, tako da bom jaz z oddajo nadaljevala naprej. Pa mislim, da mi bo uspelo, sej jaz sem se v to, da sem poslanka, ko sem dala soglasje k kandidaturi, odpravila z namenom, da čim več delam. Dobro, hvala lepa, da ste si vzeli čas za nas, da ste prišli sem in pa v oddajo, torej poletni pogovori na BKTV in seveda vse dobro vam želim. Najlepša hvala za povabilo. Hvala tudi vam, dragi gledalke, cene gledalce, da ste bili v nizu še enega pogovora v seriji poletnih pogovorov na BKTV. Ostanite z nami še v prihodnjih dneh oziroma prihodnjih tednih, z moje strani pa nasvidenje.